V bistvu smo majhno družinsko podjetje že od leta 1976, ker je oče začel z to dejavnostjo, obrtno dejavnostjo reklamnih napisov, reklamne industrije. Zelo zgodaj umrl, nadaljevala je mama in potem zdaj že zadnjih 25 let dejansko delujeva z možem in sva malo podjetje razširila, malo smo programa, sortima, kadrovsko, tehnično podporo oziroma tehnologijo posodobili in v tem zadnjih 25 letih v bistvu naredili en velik preskok iz neke obrtne delavnice, mogoče že v eno malo drugačno strukturo podjetja v bistvu. Tako, ko človek sliši Neon Art, niti ne pozna toliko ne, podjetje kot vaše izdelke in vaše storitve, ne, ki jih srečujemo po cestah, v mestah, v mestih. Ne. Drži, v bistvu smo vsaka reklama oziroma vsaka promocija naša je promocija tudi v bistvu drugega podjetja, ker na nek način so dejansko reklamni napisi, ki jih prikazujemo. V večini primerov bom rekla kar veliko referenc Slovenije ali pa največ referenčnih podjetij Slovenije, za katere smo izdelovali reklamne napise. Ja, marsikdo ne ve, isto, da smo to mi, proizvodno podjetje, da od A do Ž naredimo v hiši. Se pravi čisto od neke skice do prvih kontaktov, prvih fotomontaž, do izmer in kasneje se vel kompletno proizvodno izdelke, vse razrez, vso razsvetljavo, konstrukcije in na to seveda montaža. Aha, vse imate na tej lokaciji? Vse imamo na tej lokaciji, ja. In kako potem se tržite, kako pridobivate nove stranke, to verjetno ni tako težko, ker ste že toliko let na trgu, ne? Ja, v bistvu moram reči, da tega minulega dela danes v bistvu ni kaj veliko, ne. Tako da je treba vedno znova in znova, 365 dni v bistvu vsak dan, leta in leta se pokaza, da si tukaj, kljub temu, da je veliko strank, ki prihajajo v bistvu, ali pa so dolgoletne stranke, vedno znova veliko nekih projektov, novih podjetij, ki prihaja na trg, vedno nove generacije, v bistvu tudi nakupne navade so se spremenile, prodajne poti so se spremenile in je treba kar to slediti, kar nenehno, v bistvu ne gre drugače brez tega, to pomeni vsa socialna omrežja, vsa promocije v samih občilih, radijih in seveda od ust do ust pa seveda tudi največ na ta način pridobimo novih strank. Zaupajo nam ljudje, ljudje so zadovoljni. To je najpomembneje, ne? Ja, mislim, da je to nekak največ vredno, da te v bistvu stranka do stranke v bistvu priporoča naprej. Mi se pa seveda trudimo ves čas, da smo korektni, pošteni, odgovorni in da v bistvu pač stranko res zadovoljimo od tistega maksimuma v bistvu od svetovanja, pa potem seveda izdelka in potem če pride do kakšnih reklamacij, servisov, vzdrževanja in podobnega. Na katerem področju pa ste najbolj mogoče močni, se počutite znotraj tega? Oblikovanje, izdelava? Ali ne, mi nismo v bistvu, mi smo res bolj več ali manj proizvodno podjetje, se pravi kot oblikovanje, veliko delamo za podjetji, ki imajo že svoje celostne podobe rešene, mi to seveda potem spravimo k življenju, se pravi veliko imamo izkušnic, tehnike, veliko strojne opreme, se pravi, da se poslužujemo razno raznih izdelkov in čisto na vsak naš projekt, se pravi, od reklamnega pilona do vsake reklamne črke, ki je na fasadi, na strehi, ob zgradbi, je čisto individualen projekt. To ni ničesar, kjer bi bilo več ali manj se ponavljalo. Ja. Gre za neke verige, mogoče določene, kjer se ponavlja pa ravno tak, ker so zgradbe drugačne, ker je okolje drugo. Lokacija postavitve je zopet to individualni. Zgodba zase, ne? Zgodba zase, vsaka zase. To se pravi od najmanjše tablice do največjih napisov, ki pač so možni. Izziv nam je, vedno bolje zadeva zahtevna ali pa malo bolj, da ni vsakodnevna, večji izziv je seveda to tudi spraviti k življenju pa stranki v bistvu ponuditi, da se da nekaj lepega narediti tudi z vsakega v bistvu logotipa, vsake bare, z vsake postavitve, ki jo stranka ima. Samo pustiti si morajo malo tudi neke stvari sugerirati. Toliko izkušnj imamo na tem, da res veliko znanja je tu zadeno in veliko nekih dolgoletnih izkušenj, samih ljudi v bistvu, ki so že v proizvodni in to je veliko vredno. Imeli ste obletnico, ne, lansko leto, treba je pa skrbeti tudi za prihodnost, ne, imate kakšne smernice, kaj si še želite, kje se še želite razširiti ali želite vzdrževati to zadevo še naslednjih?
bistvu se kar vsako leto kaj novega, poleg nekih novih produktov, prehajamo tudi na druge trge, ki so nam zelo blizu, podajamo se, vedno rečemo, da eni torti, en košček tortice nam pripada in seveda smo si za en taki dob, bom rekla, izziv vzeli zdaj čist bližnjo Avstrijo, kjer imamo svoje podjetje in smo začeli tam tržiti tudi svoje izdelke, ravno iz tega, ker smo toliko blizu meje in nam ljudje zaupajo. Kar precej strank prihaja že s tiste strani. Seveda, izzivi pa so nenehni, v bistvu nikoli ni konca, kako hitro se enkrat v enem poslu je to veriga, kjer gre kar naprej in te kar žene naprej, če ne z novimi produkti, z novimi trgi, z novimi izdelki, karkoli v bistvu kar naprej širiš. To je pač način življenja, ki ga živimo in v tem uživamo. Super, hvala lepa. Bomo tako tudi zaključili. Hvala za vašo predstavitev. Pa uživajte v svojem delu še naprej. Hvala lepa.